Trenutek, ki sem ga čakal celo življenje. Telefonsko glasovanje v superfinalu. Za prvega superfinalista lahko glasujete s stacionarnih telefonov na telefonsko 090-340-1, z mobilnih telefonov zvezdica 303, zvezdica 1, Lojtra in pritisni kliči. Za drugega superfinalista lahko glasujete s stacionarnih telefonov 090-340-2, z mobilnih telefonov zvezdica 303, zvezdica 2, Lojtra in pritisni kliči. Hvala lepa. Cena klica je 84 centov oziroma 0,84 evra. Glasovanje bo trajalo 10 minut, za ene telefonske številke pa lahko kličete največ 5-krat. Jaz sem tako ponosna na te, res tako si se pa dobro odrezal, vrhunsko. A ne? Ok, ampak dovolj o tebi in tvojem talentu za telefonske številke. Evo, z nama je že nova gostja, Lepa Afna. Ja. Dobar večer. Prvo vprašanje, kako te kličeva Lepa Afna? Leja, kaj je boljše? Leja. Leja, ok. Prvo vprašanje, oziroma zdaj že drugo vprašanje, ki ni več prvo vprašanje. Kateri outfit te je danes najbolj prepričal? Jaz mislim, da brez dvoma Raven. Raven. Ja, ja. Ja, zato ker je v bistvu tako, mislim, outfit absolutno clean in tak edinstven, preprost, ampak potem pa dodatki, kot so pričeska in ta make-up, ki je tak galaktičen, tako zelo all together pride skupaj. Plus te neke vizualizacije, ki so bile na njenem obrazu. To je pa, kako so pa to naredili, to je pa že nad make-up, to je pa že ti special effect. Ampak pali. Ja, teda, ja, to je definitivno. Ja, definitivno, ker je pač del pač celotnega odrskega performansa. Je tako. Kaj se ti zdi, kaj je bolj pomembno, kaj gledam, ker ima je le tako tekmovanje, da je pomembno v bistvu tudi nastop, izgled, vse te stvari, ampak je bolj pomemben izgled ali pesem? Jaz mislim, da zdaj, ko je že taka konkurenca in ko je Eurosong grad v en res, mislim, je to že dolg časa, en tak cirkus, jaz mislim, da moraš imeti kar malo vsega, razen če pač nisi portugalski, pa pač, ne vem kako moje ime, ampak takrat, kaj je zmagal, ne, tist poseben portugalski fante, ki pa ni imel neki dodelanega outfita, ampak je imel pa potem neko drugo energijo in na odru, ki je pa pač nadvladala. Mogoče čisto na hitrco je ena taka mala šola Instagrama, kako narediti dobro fotko. Ja, to rabno. Ki so ti majhni triki? Kot, pozicija, filter. Kot sigurno, dobra svetloba, vedno tako, da sonce sije tebo v obraz, ne da ga imaš odzadi. Ok, jaz imam tukaj ta prvo eno vprašanje. Če jaz delam tako, da mi sonce sije direkt v obraz? Jaz sem sonce. Ok. Jaz sem sonce. Fantastično. In ti delaš selfija. Ok, sam, a veš, ne siješ mi zares in ko mi sije, jaz začnem to delati. Aha, se to je seksi. To moraš pa bolj tako popodansko sonce loviti, še ne tisto ob 11, 12, kaj je premočno. Ok. Ura je premočno. Se pravi, ujizi sonce. Poza, svetloba v obraz. Temu se reče golden hour v bistvu, ne? Golden hour. Sam, da ni shower, ne? Isto sem jaz imel v glasbi, ampak sem se izobnil. Pa Lea, kaj misliš, recimo, ko glasbeniki začnejo ustvarjati svoje profile na družbenih omrežjih, imajo to prednost, recimo? To je danes mas, to ni nobena prednost, pač če tega nimaš, mislim, zamujaš. Tako si predstavljaš, da, ne vem, Beyoncé, Rita Ora, Coldplay nimajo Instagrama, pač ne. Ne obstajajo, ne obstajajo. Sam, a veš, a je tukaj možen, da, kako sta zdaj ti dve zadeje povezani, a imajo oni veliko sledilcev zaradi tega, ker so pač toliko znani, a zaradi tega, ker imajo pač toliko dobro vsebino, da so zaradi tega dobili? Ne, eno zaradi tega, ker so toliko znani in tako je zatem, ker pač mene zanima, kaj pa ko ste na turneji, kaj pa je v zaodorju, kaj pa, ne vem, takrat, ko pa ne koncentrirate, kaj pa takrat, ko greste mogoče na holidays in tako naprej, pač vse, ne, cel paket, meni hočejo vedeti. To je ta reality segment, ki pač je bil vedno nas je zanimal in vedno nas je prevlačil. Ja, se pravi, v bistvu, če bi zdaj to nekako prenesel na naše tekmovalce, tudi na zmagovalce oziroma zmagovalko, v bistvu je to, da moraš pač beležiti to, kar se okrog tebe dogaja, da je to pomembno. Jaz mislim, da imajo že vsi danes Instagram, ker to je ta starost, noben ni bil, mislim, da star 40 pa gor, tako da stavim glavo, da imajo vsi Instagrame. Ali pa en par bomo preverili. Ne, ampak mislim, da ja. Pol pa nič, pol pa, mislim, vse nas bo zanimalo. Hotel bomo vedeti od trenutka, ko se te začeli pripravljati na Eurosong, kaj bo kaos, kaj bo šlo na robe, kaj bo zanimivega, dvomi, strahovi in potem, valjda, ko pridete tam na, kje je letos Eurosong? Tel Aviv. Tam tudi vsak detajl, vsaka drama, vsak pač, čim več, čim več. Kje bi pa postavljati mejo, da recimo je pa potem že preveč? Nekje 10 storijev na dan mislim, da je dovolj.
Ja. Jaz se samo upravičujem, jaz bi sam prosil, gospodje, a se lahko samo malo mahnete stran? So, pa tako, pa čas... In končno enkrat so moški tisti, ki so govorili mnogo preveč. Ej, dej povej, za koga si pa ti danes navijala? Oziroma, a si sta tvoja super finalista? Ja, ja? V bistvu oba komada sta. Mi smo bili kar enotni z našimi kolegi. Tako, res. In smo... Tako, favorita. Tako, naslednji let mogoče smo lahko mi... Žirantje, lej, ker smo zadeli v nulo, ne? A, mislim, tako. Lej, jaz, če kdo ta glavnih gleda, mogoče si zapisujo te stvari. Jaz upam, da bo pri temu zraven zapisal tudi bodoča voditelja 2020. Pozdravljena. Absolutno. Tanja, Rok. Wow, ja, promocija. To je obvladata, ne? Ja, hvala.